ponujam individualne tečaje, vsakemu se posvetim maksimalno ena na ena, z področja portretne, fotografiranja hrane, produktne, kot smo danes videli, avtomobilov, svetujem pri nakupu nove opreme in tudi obdelava fotografij. Fotograf sem že 6-8 let, se živim od tega. Zadnje čase pa če dali več povpraševanja po učenju fotografije, tudi z mobilnim telefonom, svetujem, kako uporabiti svetlobo, nastavitve, tudi s tem se da za vsakodnevno uporabo in objavljanje na Instagramu, Snapchatih, delam z znanimi podjetji v Sloveniji, kot so, ne vem, Pivovarna Laško, spletna trgovina Heidi, avtomobilistični prodajalci. Sem Rok Deželak, komercialni fotograf, zadnje čase tudi precej poučujem, tako da vabljeni vsi željni novih znanj, če bi rad, da so vaše fotke dobre, se vidimo.